Če bi vas na ulici vprašali, kaj najpogosteje crkne na pralnem stroju, bi še v pralne stroje tako nezainteresiran človek rekel: guma. Guma ali meh na bobnu je ena najpogostejše menjanih komponent stroja. No, vsaj včasih je bilo tako, ko so pralni stroji uporabljali še dovolj vode in zaradi nje je guma otrdela, preperela, spustila. Danes se gume menjujejo večinoma zaradi umazanije, ki se nabere na njih, zaradi nepravilne uporabe pralnega stroja in predvsem zaradi nedovršene pralne tehnike strojev. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Guma je tesnilo na pralnem stroju, ki povezuje fleksibilen pralni kotel in boben z statičnim ohišjem stroja. V to gumo zaidejo tudi kovanci, vžigalniki, slušalke, skratka vse smo že prali. Tudi izrabljena guma je velikokrat razlog oziroma krivec, da pralni stroj dobi apetit na nogavice, po domač žre zokne. Sama menjava gume ni tako kompliciran postopek, a potrebuje nekaj prakse. Patent se pa ni spremenil, zato je menjava gume na vseh pralnih strojih skorajda enaka. No, takšna guma nakazuje na pranje pri nizkih temperaturah in slabo higieno stroja. Redko kdaj se še zgodi, da guma tako utrdi, danes jo bomo menjali predvsem zaradi te plesni, ki se je nabrala. Prva stvar, ki jo moramo narediti, da dobimo lahko gumo dol, je, da odklopimo tale obroč, ki gumo fiksira na statični del pralnega stroja. Tako. Tukaj je ena taka fedra, španer, ki potem ta prstan drži gor. Potem se gumo zgibi navzven, potegne iz okvirja in za najlažjo menjavo se jo zarola v boben. Tako. In zdaj imamo dostop do tega dela tukaj in tu not je še en prstan, ki pa je zašraufan, torej pritrjen z vijakom. Zdaj v večini primerov ima taka guma ta prstan, ki je zategnjen s križnim vijakom. A, ker to rado preskakuje, priporočam uporabo manjšega ravnega izvijača, ki bo v bistvu bolj močno prijel ta vijak, kajti tukaj velja tehnika, da šrauf otipamo, tule je, in potem vtaknemo izvijač noter. Tu se moramo zanašati na otip in na občutek, videti se da teže kaj. In ga potem takole odvijemo. Tako. Na drugi strani prstana se tako otipa taka štiroglata matica in se jo s prstom drži, medtem ko z levo roko šraufamo vijak oziroma sproščamo ta prstan, tesnilni prstan. Eni si stroj tudi nagnejo nazaj, drugi odprejo zgornjo ploščo, če jim je to lažje. Skratka, spet odvisno od pralnega stroja, ki ga imate doma in velikosti prostora, kjer se stroj nahaja. Ene kopalnice so zelo majhne, tam nimamo kaj. Tako. In zdaj gumo potegnemo nazaj ven in tukaj vmes med boben in med gumo postavimo prst in privzdignemo vse skupaj in gumo dobimo ven. Tukaj pa nas čaka ta prstan. Tukaj zdaj lahko pokažem torej vijak in potem še tudi to matico, ki sem jo takole s prstom držal, medtem ko sem na drugi strani odvijal. To je tak klasičen primer pralnega stroja s klasično gumo. Tako, zdaj si jo še malo odvijemo, da bo potem vse skupaj čim lažje dati nazaj gor. Tako, ta del, ta prstan, ki je na sprednji strani, zdaj velja očistiti z gobico, da bo čim bolj gladko. Če so kakšni ostanki vodnega kamna, gor se to očisti s čistilom na osnovi kisline. Skratka, bolj ko bo gladko, lepše se bo nova guma usedla in lepše bo tesnila.
Tale delče se malo briše. Tako, zdaj je stroj oziroma boben, kad pripravljena na inštalacijo druge gume. V starih časih se je vedlo, da kadar je serviser prišel zamenjati gumo, mu je gospodinja poleg svoje najlepše oprave in kave mogla zrihtati tudi milnico, ker milnica je tista, ki pomaga, da se nova guma lepše usede na sam obroč. Stara guma se zdaj na ta način, ker ni nikjer preparela, je samo vsrana, lahko dobro očisti s klorom, s kakim bolj močnim čistilom, skratka se ščisti. To se naredi tudi pri novih strojih, kjer je zaradi pranja pri 30-40 stopinj in pranja v žlici vode to še v hujšem stanju. Pri novi gumi, ki se menja, pa velja, da se jo zdaj ta del tukaj, kjer se to potem vtakne noter v ta obod na stroju, namaže z milnico. Zakaj ne z maščobo? Zaradi tega, ker bi ta maščoba potencialno lahko prešla med oblačila in pri nižjih temperaturah ali tudi višjih pustila masne fleke na perilu. Evo, tako. Velja milo, čistilo za posodo, skratka nekaj, da je... Ok, zdaj tudi ta del, če smo ga prej zbrisali, velja malo namazati, da bo še ta moker. V redu si. In zdaj, ko dajemo gumo noter, si jo takole nastavimo. In zdaj ta del pridržimo. Zakaj ga zdaj ne zapeljem noter, ker potem ne morem videti, koliko se je lepo usedel. In zdaj z občutkom pritiskamo ta del gume na kovinski prstan. Oziroma okolikor pač je kovinska kad. Lahko se poslužujemo tudi tehnike prekrižanih rok, da z eno roko držimo tu, kar smo že nastavili gor, in z drugo roko pritiskamo gumo v pozicijo. Na tak način nam ne bo zmanjkalo rok. Evo, prav sliši se, ko guma skoči noter. Zdaj pa si lahko privoščimo, še vsem držimo ta del, da gumo spet zarolamo na noter. Če je guma pravilno nameščena, bo takole se vrtela po samem tesnilnem vodilu. Pri teh klasičnih strojih, ko je guma popolnoma enaka v vseh položajih, ni toliko pomembno, kako je guma obrjena. Pri novih strojih, ki pa imajo velik boben in je zato potrebno, da imajo tule tak trikoten gumijast, v bistvu to je tak, da vrne perilo nazaj v boben tekom centrifuge in pranja, pa je potrebno, da je leta takole diagonalno 5 do 12. Če ima vaš pralni stroj kakšen jet, te pumpe, ki špricajo vodo noter in tako, je potrebno seveda pogledati, kako se tista cev odklopi in potem priklopi nazaj na novo gumo. Skratka, ta prstan smo zdaj dobro odvili, ta stroj ima tukaj spodaj utež, zato ne bi mogli priti zraven in ne bi mogli tega zategnati, zato mora ta del biti zgoraj. To je tako malo zoprno not za spraviti, ampak se da, verjamem pa vas. Tako. In zdaj ponovimo isto tehniko, kot smo jo prej, samo da pač zategujemo, držimo s prstom tisto štiroglato matico in zategujemo vijak. Serviseri smo, gume menjamo lahkih nog naokrog. Ja, dolg šravf je, ne, in to pol traja. Pa super je, če vam pade kak izvijač vmes dol, pa tako, pa je treba to iskati. To je ta čar popravljanja pralnih strojev. Tako, v enem delu se zgodi, da je prstan toliko zategnjen, da lahko zdaj z drugo roko normalno vijačite vijak. Potrebno ga je res dobro zategnati. Vmes, preden ga čisto do konca zategnete, priporočam vsem, da takole pogledate, če se je guma vse posod lepo usedla noter, v nasprotnem primeru je to treba popraviti.
Tu je perfektno, tako da lahko nadaljujemo z zategovanjem prstana. Tako. Če takole poskusimo, mora prstan toliko biti zategnen, da mi prstan ne spravimo med ta obroč, na katerem je guma pritrjena, in med gumo samo. Tako, zdaj pa vrnemo še ta del gor. Tukaj tudi velja, da zdaj lahko se namaže z milnico, lahko se pa človek pomatra. Jaz se ne bom. Najboljše je začeti tukaj pri tečaju vrat, da se vam lepo to noto sede. Vsak ima svojo tehniko, pri takem modelu je najboljše, da to čisto odprete in takole porinete noter. Tako, takole še potem malo naven potegnete notranji del, da se res to čim bolj usede v žleb. Nastavimo nazaj tale obroč. Takole se to zmontira. Zdaj, ko je tole zvit, to vas naj ne skrbi. Prvo si nastavimo lepo v ta žleb, v ležišče, ta del, ki ni raztegljiv. In zdaj stisnemo dol. Takle ga še zapeljemo. In vrnemo v prvotno pozicijo. Odvisno od stroja. Eni imajo to zelo natrd, zelo močno, tu si vzamete čas in ohranite mirne živce. To je pa to. Guma je zamenjana. Sedaj vam samo še priporočam, da date na neko izpiranje, nek program, kjer bo stroj vzel več vode. Postavite spodaj časopisni papir in tako preverite, če ste gumo pravilno zmontirali, ne sme biti niti ene kapljice. Za menjavo gume sem potreboval ravni izvijač in milnico s čopičem. Tudi prsti veljajo. Navadimo se, da gumo po vsakem pranju zbrišemo do suhega, da stroju vsaj enkrat na mesec privoščimo najbolj vroč program, praktično da ga skuhamo ven, kakšne servete. Le tako bo guma ostala dlje časa sveža in čista in vi boste dosti boljše dišali. Gumo na pralnem stroju, če se da zamenjati. Itak, da se jo da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vsi vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviseri rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani, še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.